Pozdravljeni, bi želeli iti popolnoma brezplačno za 5 dni na morje in sabo vzeti še svojo družino ali prijatelje. Za vas imam super novico. Enemu od sledilcev mojega YouTube kanala bom podaril 5 dni bivanja v čudovitem apartmaju na otoku Krk. To je apartma z 4 zvezdicami, ki je od morja oddaljen samo dobrih 100 metrov. Da je apartma res super, vam lahko potrdim jaz, ker sem že 2-krat bival v njemu. Če se želite potegovati za to lepo nagrado, v opisu tega video posnetka kliknite povezavo in sodelujte v nagradni igri. Pogoj za sodelovanje v nagradni igri je tudi, da sledite mojem YouTube kanalu, če seveda še ne sledite. To storite tako, da kliknete tale rdeč gumb, na katerem piše naroči in na to kliknete še zvonček, ter da v komentarju tega video posnetka napišete, koga bi vzeli s sabo na morje. Vse skupaj vam ne bo vzelo več kot pol minute časa. Tako da sodelujte in veliko sreče pri žrebanju vam želim. Lep pozdrav!